Kis modele? U safariju! U safariju! A že kakšna živalica vidite? Ja, nuje. Nuje tamle, a ne? Vsi smo se v spredju sedeli, da bomo dobro videli, zdaj smo pa tukaj, v safariju, pa gremo gledati živali. Da vidimo, kako zgleda. Adio! Glavo, lasje v Srbijo, tako kot tebe ti imamo vse. Tam je pa ta grmiček, ko ima vodičke, pa se praska glava, le? O, žirafe, žirje, kako so bitili. Až 30 gre, pa še zadiva. Povoli? Povoli? Ne, pivoli. Ja. Pa še je bal zebre. Kako naredi pojsek? Olej, slišal se nas? Še pa ja. Sme kot nas pač, ali? Ja, ma bom kamar prišli. Je te videl upite, pa medaloga, pa gnoje. Upice pa nosoroga, pa gnoje? Ja. A noje? Oje. Oje. Kaj si pa ti videl, Timon? Žirafo in koze in zebro in bibole. Aha. Torej, s safarijem smo opravili. Bilo je super. Tudi tako fajn zorganiziranje, se pripeleš, lepo plačaš iz okenčka, v bistvu ne rabiš niti z avto stopati, z avto doma, kakorkoli. Potem se samo peleš skozi safari, dej. Ene živali so proste, kakšne so tudi v kletkah oziroma v ogradah in če imaš srečo, jih vidiš, če ne, ne. Mi leva recimo nismo, ostale smo. V ceni karte za safari je tudi živalski vrt, ki je v bližini oziroma v istem kompleksu. Tako da se gremo zdaj še ta živalski vrt malo pogledati, potem pa novim dogodivščem naproti. Ej, kako je ti li živalici imel Levjem kralju? A se spomniš, Timon? Surikate. Ja, to je surikate, ampak kako je po Levjem kralju risan, ki imi? Timon. Le, kako Timon, je ja? Na nogicah tam stala gor. Živjo. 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 On tako ujame, vključka ribice na tri. V tem živalskem vrtu ima eno zelo posebno sorto živali. Zdaj moram biti malo tih. Te živali so tako zelo izmuzljive, zelo umazane tudi so videti na prvi pogled. Ker pogledamo se, tukaj imamo dva primerka. Dva primerka te izmuzljive živali. Te živali se ne utrudijo. Znanstveniki so ugotovili, da si DNK definitivno ne delijo z lenivci. Pogledamo, kaj ta žival zdaj počne. Ta druga žival se bo pridružila.
Te živali se sporazumevajo v nekem čudnimi, čudnimi kretnjami. Videti je, kot da... A? Kaj to pomeni? Ta žival, večja žival je spodila manjšo žival. Ne moram paziti, da me ne ugrizne, če pridem preblizu, me lahko ugrizne. Ne, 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 au, ne. Evo, safari smo se pogledali za avtodomom, tukaj smo šli v živalski vrt, čudovit živalski vrt, res ogromno za pogledati, zelo simpatično. Zdaj pa že pozno, čist, tomata sta čist umazana, popraskana, tako da gremo se umit in lepo nazaj v kemp. Čau.